Vsako leto v začetku junija osrednji trg pred Levstikovim domom oživi. Stojnice z različnimi izdelki, razstava malih živali, kulturni program in tako že več kot 20 let. Pa da vidimo, kaj prodajajo, pa kaj imajo. Kako se vam zdi? V redu, zelo. Ja, malo sem pa šel poznati kolege, pa malo tradicije. Ne. Tak program se mi zdi nekaj posebnega. Ne. Ustavimo se pri ljubitelju srednjega veka, ki obiskuje gradove in se udeležuje viteških sprejemov. Gospoda, vas lahko malo zmotimo, kaj pa vi izdelujete, kaj to delate? Izdelujemo vrežnino, se pravi srajce, kape, potem pa še razno razne izdelke z teh iz žice. To so imeli vitezi, oblečeni so imeli kapo, verižno srajco, plus oklep, pločevine narejen. Vsega skupaj je imel vitez 70 kg preme. Društvo podeželskih žena pa se vsako leto odloči za predstavitev druge rastline. Letos je to koruza. Lahko, absolutno. Kole, se imamo pripravljeno toče. Bištek. Kaj posebnega ta polenta? Polenta kot običajno pripravljena, samo da je v simpatičnih modelčkih, kjer je bolj prikupna, za nas odrasle ni problema, ne? Ampak otroci imajo pa v taki obliki rajši. Vsak let se udeležujemo in se nam zdi, da brez trškega dneva, brez tega le, to ne gre. To moramo biti tukaj, ne? To moramo biti. Trški dan so popestrili harmonikarji. Kaj so pripravili domačini, je prišel pogledat tudi župan. Želeli smo oživiti ta trg, oziroma bolj aktivno smo se odločili za tole organizacijo, ko smo uredili tale trg tukaj z vodnakom, kajti včasih je bilo tukaj zelo neurejeno. In trški dan se je prijel, je dodal župan. To se je videlo po obisku, ljudje pa vsako leto komaj čakajo na druženje na osrednjem velikolaškem trgu.